to je bila želja naših poslancev, vseh skupno, enotno, to smo storili, mislim, da smo storili prav. Mandatar se vendarle, ko se glasuje o njem, mora postaviti na čisto, transparentno, brez kakršnega koli skrivanja. Kakšni postopki zdaj sledijo, kdaj bo drugi, kdaj bo najverjetnejši drugi mandatar, gospod Janša, predlagan? To bomo šele videli. Ali pričakuješ? Ste že kaj dogovorjeni o tem? Čakajte malo, zdaj se je zgodilo, kar se je zgodilo, naslednji postopki se morajo dogovoriti. Tole mogoče bi vas jaz prosil za komentar. Ne, gospod Tir je sklical pravzaprav malo nenavadno svojo novinarsko konferenco pol ure, preden je bilo tule sploh znano, kakšni so rezultati. Kar je jasno kazalo pravzaprav samo v eno smer, da bo Zoran Janković ostal brez podpore. Ne, se zakaj bi sicer predsednik imel novinarsko konferenco? Težko komentiram to. Hvala.